Lep pozdrav, Slovenija. Moje ime je Tine. In jaz sem Svetlana. In vi ste v oddaji Tine Time. Kaj morate vedeti o tej oddaji? Prva stvar in edina, ki je najbolj pomembna, namenjena je samo zabavi. Ne se sekirati, vikend je. Če se ne boste smejali, preklopite. Druga stvar, ki jo morate vedeti o tej oddaji, noben od nas nima službe v Sovi, tako da veste, da smo tote službe dobili čist zakonito, ne? Razen, če ne vem, Svetlana, imaš kako titulo, si kaki nepotizem terala, da si tu? Ja, ja, jaz ne. Nisi? Ne, kdaj sem te jaz nepotizem terala. Mogoče kaj naše goste, dajmo jih vprašati. Dajmo vprašati goste, pridite. In imamo enega počasnega, končno nam je ratalo, da ni prišel pravočasno v studio. Vem, da je 12 sekund kratko. Pozdravljeni spet nazaj, zbrani smo vsi. In tukaj so novi štirje gostje, ki nas bodo danes zabavali. Oziroma upam, da nas bodo, ne? Ja. Jani, ste v redu vsi? Ja, dobro. Perfektno. Temo pa začeli pri tebi, Jani Pavec, ni te treba kaj dosti predstavljati. Bil si moj sovražnik celo mladost, ker si pel s takima lepima puncami, ki smo vsi hoteli pet z njima v Atomic Harmony, ki sem mislil, gledaj ovega, cela, sovražnik. Cele dni je z njimi, pa samo lepo, kak je bilo to, je bilo zabavno, cajti, ne? Fajn, lepi časi. Lepi časi. Zdaj pa trenutno Ritem Planet, ne? Trenutno se ukvarjam z organizacijo porok in pa igramo staro zasedbo na novo Ritem Planet. Si mi rekel, da to kar lepo šiva, ne? To spomeni, da smo se Slovenci začeli spet poročati, ali kaj? V bistvu raste. Vsako leto skoraj za 500 do 1000 porok več. Ta trenutek jih je po statistiki v lansko letu 8500 letno. 8500, to pomeni 17000 ljudi, ko še ne vejo kaj. Čeprav tebi ne smem nič reči, ti si poročen. Morajo odpriti še eno organizacijo po ločitvi. Ja, tisto je boljše, ne? Samo res, ne bi bila fantovščina recimo bolj pasala po ločitvi, ko pa pred poročno. Takrat se bi odtrgali. No, da nemo predaleč li, zraven tebe je seveda tvoja žena, ki skrbi, ne? V bistvu, da ti lahko v miru delaš, ima ona roko preko po moje, ne? Kak je to, Nina, povej, misli glavna? Ja, kar se porok tiče, ja, kar se pa muske tiče, sem pa jaz bolj na drugi strani. Ga pustiš na miru? To je tim, mož, žena, vsem sta skupaj, ima takaj ločeno, ja, reci ja. Kako rečeš, vsem sta skupaj, ker sva stala pred oltarjem, sem mogla reči o dobrem in slavem, tako da sva vsem skupaj, a ne? Ja, tisto sem jaz dal, glej, do smrti piše, ne, tako da v nebesih bomo vsi samski, ne, upam vsaj, ne. Si poročen? Ne, nisem. Nikoli nisem tega zmogel. Poročena? Ja. Ja, okej. Okay. No, glej, kdo sprašuje to vprašanje? Ne prašam sazga, ste poročeni? Tiska še ni poročen, ta vikend je. Ja, seveda, naredimo neko reklamo. Slovenski poročni sem, največji sem, tako da ne poročeni. Dajmo to pokazati malo v kamero. Ops, kako moram dati manca, tak, tak. Poročen, ja. Kdo zumiral? Boš poročen, evo. Bom, mislim. Alja? Slišali smo, torej kaj, ja, imamo pa tudi en klip, da bi boste videli gledalci, kaj va lahko pričakujete na poroki, če vam pride Ritem Planet, to organizirati pa zaigrati. Zdaj si mi tu vmes na hitro povedal še, da očitno ne, ni samo dve tretjini družine. Violinistka. Kdo je violinistka? Najna desetletna prva hčerka. Deset let, moj 211, pa klavir igra ta. Tvoja vajna je šla violina? Tako se je odločila. Na prva igra violina, druga pa po enem mesecu še ne vemo. Upam, da bo... Koliko je druga stara? Mesec dni. Mesec dni, točno sem bral, ja, v časopisih, da sta srečno spet pričakovala. To je zdaj 10 let razlike, ali kaj? Kak je to, ja, potem mislite, da bo, se bodo navadili otroci, ker pravijo, da so ljubosumni, ne? Zato sva zdaj prišla v to oddajo, da lahko starejša hčerka... Aha, zdaj je ona dobila svojih 5 minut slave, potem pa bo se spet navadila, da ni več glavna v bajki, ne? Si babi pomaga doma, babi. Nisam. Super, gremo naprej še na naslednje goste, da se nemo preveč ustavili samo tu. Boštjan Velika Vrh, kako si, kaj? Odlično. Kako dolgo si že v glasbi? Ti si še za Franci pel na mesto Zorana, ne? V bistvu zelo dolgo, ja. To je ena taka zgodba, ko je Zoran šel solo kariero, sem jaz za nekaj časa zamenjal njega tam. To so veliki čevli za napolniti, ha? Ja, so in niso, ne. Si jih po tvoje vredo napolno? Preveč. Vsi še vemo, kdo je lačni Franc, tako da Cugrunt ni šel, ko si ti pel, ne? Niso šli Cugrunt zaradi tega, ja. In tu je tudi, gremo dalje na našo Aljo, Alja Prgin.
Tebe vem, da imamo video za pošteno končnico, ne? Tako da najprej manco lepo zagnjavo, da najprej spusti tvoj video, ker bomo pol o njem se še malo pogovorila, okay. Pa tudi še o čem drugem. Kjerkoli sem, ob meni si. Še čas ne briše mi sledi. Vse, kar ostalo je. Pri aranžmaju in glasbi sta mi pomagala Matic Supovec in Marko Bezovšek, ampak ja, ja ne, komad je res. Žalostna zgodba za tem, ja. Ampak vsaj vemo, da je polno čustev in glasba je za to, vsa umetnost je za to, da se narediš čustvi. In če že moramo kaj gledati, imam raje čustvene pesmi, kot pa kakšno, ne, kranclanje sem in tja. Rad imam tudi Boštjanove pesmi, gladko sem pozval pokazati njegov, to je tvoj novi projekt, ne, pa razloži mi ga malo na hitro. Pa ja, v bistvu, to je moj prvi album pri rosnih 42 mi je uspelo, končno. Prvo da, dobro, 47, tako da. 20. No, viš, pol za mene očitno res še ni prepoznal. Vi imate še dovolj caj, tako gledate. Album Potovanje, na njem je 10 pesmi, so ravno tako čustvene, izpovedne. Aj, pardon, ja nisem mislil, samo Alja dela čustvene. Ja. Ne, pač, da ne filozofiram, pesmi so ljubezenske, ja. Mogoče jaz res... Dobar ti svet. Jih ne povem, kot recimo, da sem te prijel za roko, Svetlana pa ni hotla, pa je šla, ampak mogoče Svetlana, mene povem to v enem poglobljenem načinu, drugače pa ne filozofiram v svojih pesmih, ampak super, to je to, ponosen sem. Naslov, ja, hvala Bogu, da si bom ponosni na svoje delo, jaz sem tudi ponosen na to odajo. Naslov albuma je Potovanje, ker se mi zdi, da celo življenje potujemo. Ja? In da, ki te imaš nar za to, ker jaz bi tudi potoval. Veš kaj, potovanje ni njih samo to, ne? Potovanje je... Za čustvi, v mislih, malo se tako, podamo, ne? Ja, če ne mislih, drugega lahko. Reš, vsaki nam v Kaliforniji, zapreš oči, pa si tam, ne, ko si bil, ne? Spomini. Alja, recimo. Tebe bomo tudi na televiziji videli počasi, ne? Ja, nemaš, ne smeja v podrobnosti, ne? Zakaj vsi to skrivajo, pa nekaj, ne? Se te reklama dela. Boš pa še bolj seksi, ne? Kot si ponavadi hodiš po svetu, ne? Ja. Tako da bomo imeli kaj zavijeti. Vsako soboto ob 8. No, gledalci ste čuli, tako da le pazite, ki bote Aljo zahaklali, ne? Ker verjemite, ko je tam notri, je še lepša kot tu, ker tu vseeno ne smemo je tako naštimati, ne? Ko bi jo mi radi naštimali. Bravo. Svetlana, dobro, kaj misli? Smo zvedli nekaj v naših gostih, kaj ja, zdaj pa počasi gremo na igri in prva igra nikoli nisem. Jaz vam povem, čega nikdar nisem naredila, vi pa na tablicah, katere dobite, napište sem ali nisem. Dobro, gledamo kaj ameriške talk show-e, Ellen pa to, poznamo to igrico. Ja. Ja. Smo bili divji v življenju, smo kaj stvari naredili, bomo hitro videli. Še preveč včasih. To je tisto večno, ne? Samo ko sem jaz bil mlad, ni bilo mobilnih telefonov, tako da me noben ni mogel posneti, sem prišel domov, sem rekel ne. V mojem času jih še ni bilo. Nih še? Oziroma pol, dobro, ko sem ne smemo spraševati ženske, ampak dobro, ne? Tebi bi rekel, da bi, žene, da bi mi lahko hčerka bila flegma. Vsi izgledate mlajši, to mi ni všeč. Zakaj jaz vedno izgledam najstarejši? Ha, Svetlana, razumem. To je brez veze. Oče, in prvo vprašanje. Gremo, prva. Trditev, ne? Nikdar nisem bila zaljubljena učitelja ali pa profesorja. In te napište sem ali nisem. Jaz se še zdaj spomnim profesorico biologije iz osnovne šole. Mislim, da se je, ne bojo, kako se je pisala. Ne, se ne uči več, če je bila v osnovni šoli, ampak jaz sem tak rad hodil k biologiji. Jaz povem, če ga nisem. Ona nikdar ni bila zaljubljena. Vi pa napišite, če ste kdaj imeli simpatijo. Tine, ne vem, če nisi ti na isto šolo hodil kot jaz. Misliš, Franc Rozman stane? Ja. Res, ali kaj? Seveda. Je bila ona biološka, ne? Nema zdaj povedla, ampak gospa, če ste še z nami, ker jaz sem že star, svaka čas. Dosti lažje je bilo hoditi, pa glih biologijo je bila. Jaz ti kar povem, ajde, da nisem. Ajde. Nisi? Ne, večinoma cajta so tako bile vzgojiteljice, učiteljice, če pa že bil kakaj profesor, pa itak, lej. Že tak nisem v šolo rada hodila, sploh ne. Ljubezen, srednje šolsko. Ma kaki? Ne? Ne. Va, dobro, Boštjan, ti? A ja, mi dva malo isto, ne? Kaj ti moram povedati, po resnici? A jo, že zbrisal, povej veš, mi po resnici, špans... Profesor, vi se španščine, se spomniš? Ne. Dobro, da se je, ne. No, je bila še boljša. Kaj, španščino smo imeli na šoli? Ja, španščino smo imeli. Res? 100%. Zato pa ni... Ali pa je ona učila španščino, pa tudi imaš še angleščino, ne? Samo jaz sem si njo zapomnil, ker je bila mala prijava. Če si pa bil v angleščino zaljubljen, te pa... Ne. Ja, jaz sem bil vedno rad angleščino. Ti si bil? In? Zaljubljen nisem bil angleščino, pa sem imel rad
Nisem bil zaljubljen v nobeno profesorico, čeprav pa kot pravi Tine, ker smo očitno hodili na isto šolo, Franca Rozmana Staneta, the best, je bila ena od biologije lušna, res je bila lušna, pa še včasih se je tako hinovsko sprej na mizo vsedla. Pustimo zdaj podrobnosti, ja, ki je bila ona od spreda, pa kaj smo videli. Nina? Ja, jaz tudi moram reči, da nisem, no. Sem zdaj prav razmišljala. Samo na tablo vsi gledali, ali kaj? Sem prav razmišljala, če se sploh spomnim kakšnega, takrat so bi še tovariši, a ne? Ja, takrat smo imeli to strogo ločeno, ja. Tako da v gimnaziji, ko so bili pa pol profesori, smo imeli pa tudi toliko stare, kot ne bila. A še zdaj so stari, ne? Kaj sploh pridejo, kdaj mladi profesori v Sloveniji? Jaz, ko sem začel s študijem, pa ko sem ga končal, so bili vsi 80 stari. Tako da, samo milijone si pa znajo deliti, ne? Dobega lepoca, ko bi imel kaj drugega zagledati. Janja, še moramo slišati, da vidim, kaj je rekel. Kaj dela? Zdaj pa je moderno, da v vrtcah dela mlade vzgojitelje. Ja, se morajo tja, ne? Samo tam so manjše plače, verjetno v vrtcih. Učim tega, bom mlajšo hčirko pelala, pa bo malo drugače. Bom jaz hodil, bom jaz hodil. Jani, ti si imel kako simpatijo med učitelji? Sem. Moški smo vsi imeli nekak, da smo moškjana, ne? Sem. V srednji šoli, profesorca slovenščine. Dobro, to gre. Kva bila seksi. Sploh, jaz sem hodil v srednjo šolo, ker smo bili sami fantje, ne? No, litostroj, ne, elektrotehnična. Mi tudi nismo na strojno hodili zmenko iskati. In sami deci in sem v svoji učiteljici videl tisti seks simbol. Vsi smo ga, na žalost, ne? Gremo dalje, da smo videli, da nismo bili tako. Nikoli nisem hodila z fantom od bivše prijateljnice. Aha, smo kdaj prekršili zakon prijateljstva, ker bro code pomeni pusti bivša od kolega na miru, ali pa od kolegice, ne? Ker nič dobrega ne prije z tega. Kimo začeli? Dajmo tokrat začeti pri Nini, ker je vem, da je že končala. Jaz mislim, da si že napisala, pa počivaš vmes. Te pa, kdo je prvi? Jani, si že napisal? Nikoli. Ne, nikoli? Ne. Kaj je bilo vprašanje, jaz sem ga gladko. Če sem kdaj... Jaz. Kakšnega frenda. Aha, nisi, ne, valjda, moški to vemo, da se ne dela, ne? To mi je pisano pravilo. Misliš, da bi... Nepisano pravilo. Kdaj je čas, ker vseeno ne moremo to do konca življenja, ne? Ker nekatere ženske so tako dobre, da ko jih imaš nagledane, pol vseeno si misliš, bom počakal, da prijateljstvo umre. Je pa kakšen za mojo. Hm? Ja, ne? Ja. Je? Se je bilo kaj tako, že jaz študiram, če je kdo z mojo, pa ne. Moram reči, da ne. Samo jaz se ponovadi nisem pol več brigal, kaj dosti. Spremljaš bivše ljubezni? Ne, zdaj ti ne, 10 let že, verjetno. Ne. No, jaz še kdaj. Nina, ti? Recimo, da sem, no. Ni bilo to glih, da je bil bivši, ampak tako, malo smo se ga delile za kakšno afero. Pa, ženske to lažje prenesete, ali kaj mislim, ker moški smo hudo ljubosumni na to. Ženske, pa koliko vem, ste tudi, kar ne? Recimo, da so bi zaljubljena v izgano, pa. Ni bilo pa neko to daljše razmerje. Kaj, ko se to zgodi, ko si zaljubljen, viste, a kak se ženske to med sabo zmenijo? Pri moških je zakon močnejšega. Pa glede na to, da ni bilo nič resnega, to je to šlo hitro mimo. Torej, nijamo hudih izkušenj. Ne. Ni nobeno prijateljstvo umrlo zaradi tega? Ne. To je glavno. Lahko, da se je poglobilo pol še. Pustimo zdaj poglabljanja, vseeno imaš moža tu. Boštjan? Ja, le, jaz nisem nikoli. V bistvu, jaz malo old school. Jaz sem videl, da te je že žena, no se nema ne spremlja, tako da te ne, treba. Ne, jaz nema šans, ja. Ti si že dolgo sta skupaj? V bistvu, pa ja, kaj jaz vem, 3 leta. Ja, to je že pošteno, tu že poznaš človeka, pa veš, ali ali ni. Ampak... Tudi prej nikoli, zato ker veš, jaz sem še ono, čast, imamo neko, ne, ja, tisto, ne. Če moj kolega, ne. Ja, še enkrat na leto vse 3 dele botra pogledam, ne. Sloh, kot pravijo, ne, če se z mojim šans, bivšim ne. Zabavaš, ne, rabiš še ostanek totega sendviča, mogoče, ko ga imam tu, ne. Tak, ja. Tak, da, ne, tu se neki, nisem, ne. Alja, ti, nisi pošteno, to mi je všeč, punce. Je bilo pa kontra, ja. Je bilo pa kontra, kjera ti ga je prevzela? Je pa ful dolgoletna prijateljca. Meni skakala v zelje in potem tudi tam ostala. Kak si vi radi skakala? To je hudičko, pol ostane tam, ne? Ja. Kak je to v zelje, če, to rekel, ja, če je bivši? Ja. Kak v zelje skačete, ja? V koprive bi še razumel, da ga vržeš. Ni bil bivši takrat meni. Potem je bil bivši, ona pa tudi. Pol je bil zagonil, dobro, to pa pustimo bivši, pri miru, zdaj ja, pa počasi lahko šli, ja, pustimo, gremo bivši, na reklame. Ne, pozdravljeni ponovno nazaj v našem studiju. Upam, da ste videli, kakšne mehčalce je treba kupiti, mogoče kako pašteto.
imamo nekaj na reklamah vedno. Svetlana, imamo še kako vprašanje mogoče? Ja, gremo naprej. Pejmo. Nikoli nisem pomislila ali prijavila sebe na resničnostni šov. A, smo kdaj razmišljali o tem, da bi se prijavili v kak resničnostni? Je že kdo bil mogoče v kakem resničnostni? Vi ste vseeno medijske osebnosti. A, to je bil resničnostni? Jo, bil. Ale praša, lepo zanimaj se. Glej, ti napiši sem, pol pa bomo preverili, če je resničnostni ali ni. No, to hočem vedeti. Boštjan piše, če si kdaj razmišljal. Sem že napisal. A, si, pardon, jaz sem. Ajde, Alja, ker si začela. Sem, kaj je bilo to, ker čujem, da nisi bila ziher, ali je resnično smišal ali nisi? Tukaj ja. Zdaj bila. Ajde, povej. A ja, to je to, ko ne smemo govoriti? Ne, ne, bilo je pred petimi leti. Izbor za zlato točajko. Oh, zlato. Bodaje raketa, ja. Pa si zmagala? Ne, druga sem bila. Pa dobro, to te še vseeno. Lej, dobila sem hektoliter pira. Vse nekaj. Ej, kaj bo treba tam delati, da si zlata točajka? Na vse načine so nas probavali. Vse načine so nas res. Ne bom nikoli pozabila, ko so nam naštimali v Šenčurju, gor v eni gostilni. Pač cela gostilna je bila zakupljena. In mi smo mogli, pač jaz mislim, pač gostilna je tam, gremo oddelati, pač mal pokasiraš, mal, ampak noč so bili vsi naštimani. Eni so se po tleh metali, eni so uno, ja, da jih moraš... Kaj je bila zastojn pijača? Ne vem, kak so imeli oni, ampak vse pritiske možne, kaj jih lahko v eni noči v gostilni dobiš, so jih oni tam sprobavili na nas. Ne? Jani, to si bil tika zraven, ko si prej tako namigno. Sem bil. Ja, seveda, raketa pa to, ne? In je bilo fajn. Povej. Zabavno. Se ti tudi tako spomniš tega tekmovanja, so vsi na tleh bili? Jaz se spomnim komplet tiste sezone, da je bilo res fajn. Je bilo, no? Ja, predvsem ja. Vzdušje je bilo res... The best. Glej, če take točajke združiš s televizijo, skoraj ne more biti slabo, ne? Sej, zato je, smo tukaj danes, ne? Danes se vidi razkoš, ne? Boštjan, ti? Ja, lej, jaz, men se zdi, da sem. Ja? Evo, kaj si, ja. Kjer je resničnosti ti, recimo, leži najbolj? Ki bi se najboljše odrezal? Jaz? Ja, po tvoje. V bistvu sem zdaj ugotovil, da mogoče jaz celo nisem bil na resničnostem, ne? Kaj pa je bilo? Sem bil samo na talentih, ne? Zdaj, to je resničnostni šov, bolj resničnostni od tega ne gre. Ker je v resnici res, ne? In, kak je bilo? Čuj, super je bilo. Kako si se uvrstil, ne? Kako si se počutil? Uvrstil sem se jaz v bistvu odlično. Jaz sem dobil trikrat da, pa to je, to stoječe ovacije. Edino, kaj v bistvu ni samo plus, ampak je plus in minus, da sem takrat dobil vzdevek slovenski Joe Cocker in pol me zdaj še toliko let čujem, potem... Čujem, malo nekaj to tako globoko. Sprašuje, ve? Ne? Čujem, ti bi no, znal Cockera, lepo. Unchain my heart, ne, jaz ne znam tak, tega. Recimo, tak, recimo, ja. Daj, probaj Unchain my heart. Kaj da ga probam? Unchain, samo to ti je Unchain my heart. Unchain my heart. Tak? Mater. Baby! To pa v živo nikoli tako, veš, ko čujete, upam, da se po televiziji to prenese, samo to je čist drugi glav, vsaka čast. Ja. Oba, Jani, ti? Ti si že povedal, da si bil, ja, ja, ampak si še kaj drugega mogoče. Nisem še bil. Ne, pa si kdaj? Ja, to, ko sta bila zlata točajka, ne? Ne, ne, jaz sem bil režiser te. A ja, pa. Sve drugač. Kaj pa ne, bi bil? Mislim, da, pa bi sam tudi šel v kakje resničnostni šovec, ne, zdaj ne več, povabljen, ne? Ampak mi čas ne dopušča. To kmetija slavnih ali kaj, kaj so imeli? Ali... Ne bom povedal. Ja, nikom ne smel povedati, ne? Ne. Ja, ja. No, dobro. Skoraj vidim, da sem pevc, zakaj, hotli ampak... Hotli so te, rekel si, ne, vredo. Ne, pač. Kje pa misliš, da bi se najboljše odrezal? Se ne vidim, ne, ne vidim se to. Ne, ne. Nekak smo vseeno malo ne, še ne toliko zasebni, ne, da ne bi zdaj gli. Ne zaradi zasebnosti, ampak sem sam preveč opet v neke svoje projekte, tako da... Sem res, kako te folk reče, službi, čuj, 3 mesece me ne bo, kaj nek kmetijo snemati. Čuj, mali otrok, vem, da še ne znaš sam jesti, ampak mami te bo pustila za tri. Ne, to je malo hudo, ne? Ne, ker vem, da je to velika obveznost. Ja, da... je velika obveznost. Tako da vsak im čas, da nas zabavajo. Spoštovanje, ja. Ja. Nina, ti? Ja, jaz pa moram priznati, da sem. Super, kaj je bilo? Plesa sem v bistvu še takrat, ko so se začeli te neki talenti. Sam se vem, kako se imenovali. A še ni bila Slovenija, ima talent takrat? Ne, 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 to je bilo že res tisti začetki. Mislim, da je neka Urša Čerčeto vozila. Dobro, Urška Čerčeto. Nova TV je obstajala. Bo prišla enkrat sem, pa bo razložila. Nova TV je obstajala zdaj takrat. Zdaj bi še šla, zdaj, ko si mamica in žena. Jaz te ne vem. Misliš, da je bilo ne, zabavno ne, malo življenje spremeniti za 2 meseca? Ne, ne, ne. Ne, ne, raje, ne. Zdaj že imamo ne tako rutino, da smo že fajn pošteno not, še posebej, ko ima človek otroke, ne. Ne, pol ne moreš več kaj dosti. No, lahko s en posel voliš, ne. Lahko, to ni res. No, se jaz vem, ker jih, ampak... Vseeno, nekak je treba paziti na njih, se mi zdi, ne. V kmetijo glih ne moš. Ampak bi pa zmagala. Bi? To dobra plesavka, trenirala ples. Ja, če on zapel, ne da tem. Ja, se ti verjamem, če sem tu, pa vidim tudi, da imamo neke vsi postave, pa tak razen... Meni prvo, kaj mi je rekla Bradovička. Dobro, gremo naprej. Nikoli mi niso ničesar ukradli. Aha, so nam kdaj kaj ukradli, kaj si te? No, jaz sem enkrat vrata pustil v blok odprta in glih takrat je bivša pustila torbica tam.
Lepa en denarnico, vun vzel samo vrata, odprl pa si postrego. Zato pa je bivša. Ja. Ne, ni zato bivša, jaz sem bivši, v bistvu je ona mene, tak da. Jaz nobene nisem pustil nikoli, jaz sem vedno samo srečen, da sem poleg. Vprašanje pa začnemo z Boštjanom. A jaz, mano? Daj, povej mi kaj. Toro, veš kaj, nam so tak dosti vkradli, da še vedno pišem, ne? A ja, Slovenec, si pozabil sem. Ja, ne, pa dobro, ne treba zdaj politiko, vseh imaš tega. So nam vkradli, kaj sem lepo napisal. Prav meni osebno ne, ampak je pa zgodba taka, veš, jaz sem bil doma v Melskem dolu, ne, ulica, to je tam med Meljem pa med Košaki, zdaj ti, ko si hodil na mojo šolo, verjetno veš. Ja, zdaj ima nihče drugi, ampak... Včasih smo imeli tam, skoraj vsi še smo kurili na drva, ne, tam smo bile stare hiše. Delci, PM10, ne. Zdaj smo mogli drva žagati, veš, doma, ne. Veš, da ti je kdo drva. In smo, ne, delovno akcija smo imeli, pa žagamo mi drva, žagamo, ne. Pol pa smo šli še po rezervno žago v avto, ne. Pa na drugi strani ni bilo več avta. Smisla žage, ni bilo ovi so avta. Ne, vkradli so nam jugo, ta. Veš, pa je prišel en sosed, pa je rekel, se rekel, ki te ima žago? Ja, nije meče avta, ni. Kaj meni pove, kdo gre jugo ta vkrasti? Čo, tisti časi so bili... Zakaj imel gre te zadnji šip, da te ni zeblo v roke, ko se ga porilo? Veš kaj, pa s $5 si ga lahko odkleno, ne? Je vse si lahko z njim, jasno trabanta. To tem hodiču si moraš še olje, poleg do tako, da je žal. Ne, da bi vedela. Si pazila dovolj na svoje strane. Vem, ki imaš torbico tam od zadej, tako lepa za nem v reklamah šov, da ti dam to izkušnjo. Torej ne. Vi dva so kakšne zmikavtske izkušnje, vem, da imaš grdo. So mi vkradli, vem, kaj je bilo. Ampak jaz ne bom povedala, no, pred kratkim so tudi, ampak ena zgodba je pa, ko me je takrat... Sem bila zelo jezna, ampak sem šla na koncert Lenja Krevica in sem imela v zadnjem žepu $5000, kar je bilo takrat najbolj škar dosta, ne? Gle, takoj kot tisoč rečeš, ni važna valuta, meni je dosti, to če so lire. In ko sem čakala v vrsti za pijačo, mi je nekdo to zmaknil in sem bila že na cel koncert. Jaz pa že celo karjero, kot novinar, vsako leto delam prispevke. Pazite, na velikih prireditvah ne daje ti si večjih vsov denarja. Ki sem bil takrat, ne? Joj, to je hudičko, ti vkrade odnar, neko bi vsaj vedel, kdo je bil, ja. Ne, da bi se lahko spucal, brigati za onih 5 jurjam, ne, nekdo mi je. Ja, bolj te to matra včasih, ja, ne veš, kdo je bil. Jani, ti imaš kako tako izkušnjo? So ogromno. Blo, ogromno? Ja. A sva, ti si non stop okoli, ne, pa puščaš ne, stvari. Ne, jaz verjetno. Mislim, če ogromno delaš, se ti veliko stvari tudi zgodi. Če pa doma ležiš, pa da se ti ne bo nad zgodil. Če bi meni lahko ogromno ukradli, kako bi bilo fajn, to pomeni, časa, da imamo ogromno. Že najne dobre, ko sva skupaj, pač zadnje čase je res ogromno, tega se je zelo razširil, tako da zelo krade, prav zdajšnjem času imava ogromno izkušen s tem. Ste čuli, nehajte krast, ne? Ne bom izrekel s kom, ampak posod smo zdaj neštimali kamere, je res ogromno. Ja. Veni lahko samo politiki kradejo, tako da nehajte Jani ukrast, pa Nini, prosim. Ja, zdaj pa lahko mali predih. Lahko naredimo? Ja. Daj pa en mali predih kratki. Jamo. Pozdravljeni ponovno nazaj v našem studiju, kjer kamera me snema. Ona. Ja, to morate vedeti, ne? To niko je tak. Ne? Kamera doda 5 kg, mene pa 4 kamere snemajo, tako da prosim lepo, ne? Ne bomo se hecali. Svetlana, zdaj pa počasi gremo na naslednjo igro in to je vic. Vsak od vas pove en vic ali pa dva in ostale ocenjujete od 1 do 10. Dobro, to je vedno najboljše, to vsi potem, kdaj bodo vici, porema, ajde, jaz začnem enega, imam kakega? Ajde, recimo, prijen recimo do zdravnika, ne, pa mu reče, gospod doktor, ne, nažalost bi rad zvedel moje zvide, kaki so, ne, pa mu reče, ja, zelo slabe novice imam, gospod, nažalost boste samo še 2 dni živeli, ne, ja, imate kako dobro novico, ne? Ja, to je bila dobra novica. Kako je te slaba, ne? Ja, prečereš, nisem na foto poklical. Dobro. Mislim, smo to tega, ko gaš ti pol povedla, ker vem, da sem ti enega prej povedal, ne? Oni, ko prije doktor zdravniko, ga gaš povedla? Ne, bom na koncu. Dobro, te pa na koncu. Kdo bo prvi? Kdo si upa prvi biti v vici? Alja, ti boš prva. Ti si mene najdem. Določil sem te, ženske imajo prednost. Dobro, ko si že glih z doktorom začel, pa bom jaz nadaljevala. Dobro. Pride starejši možakar k zdravniku. Pa mu potarna, reče, doktor, vete kaj, jaz pa zadnje cajte, ko seksa, mi ful žvižga v glavi, ne? Pa mu reče, doktor, ja, gospod, pri vaših letih pa res ne morete pričakovati aplauza. V kjerih letih lahko pričakujemo aplauza? Ja, ne vem, ki je to tista meja. Najde, da čujemo ocene.
Ta je dober. Ta si njema od 1 do 10? Ja, ja, od 1 do 10, prosim, vi napišite oceno, potem pa bomo zmagovalca zbrali. To tih z doktorjev je dosti, ne? Kaj ima starejši možakar, ko prije, pa reče, gospod doktor, jaz se ful oznojim med dvema seksoma. Pa ne reče, svače, poletje vmes. Jani, nisi ga. Pokažite. Ajde, ocene. Ti pripisuješ od mene. Jani, 7. Nisam videl. Jaz si dam 9. 9, pošteno, kaj Svetlana. Kaj ti samo se števaš? Jaz sam števam. Ne upeš več ocenjevat, ne? Zdaj, če on je fajn znorel, ko si mu trojko dala. Ajde, rekli smo ženske, moja prednost, Nina, kaj si nam pripravila? Jaz sem pa antitalent za vice, ampak enega vem čisto. To vsi mislijo, da so antitalenti. Ja, sam jaz imam samo enega, pa še tist ga vem že cel življenje. To je dober. Ker zmer v blondinkah mora biti tak vica, ne? Stereotipe imamo radi za vice. Zakaj blondinka liže uro? Zakaj samo uro? Kaj ima tik-tak samo 2 kalorije. Pa že šmarička. Zdaj prav vidim eno blondinko. Tik-tak, moj tik-tak. To je njen sponsor, sigurno se to vnočne. Ja, samo ni tak z blondinkami, veš. Koliko sem jaz blondink v življenju poznal, je to bilo vse pametno, ko hudič na koncu. Tako da ne vem, ki se je ta stereotip našel. Tudi moja mama je bila blondinka. Pa tudi Svetlana je blondinka, pa ti povem, da me včasih prav poseka lepo, tako da si je ne upam nič reči več. Dobro, ocene čakam. Umetna je, če se pobarvaš na rjavo, ali kak že gre dobro. Če se blondinka. Ocene? Alja, 8. A, si dala več, viš, to mi je všeč, da ni ženske. Ti si meni 7 dala, tu imaš 5. Ne, Alja, pošteno 8. 9. Ja, si dam 9. In 7, mislim, da je to že prevzem vodstva, ne? Ja. Ohohoho, Jani. Zdaj pa, če si upaš ženo preseči, si upaš, če ne pa ne. Povej, kaj imamo? Čez večer grem jaz prijatelj, ne? Pa reče Jani, počuti se kaj doma. In kaj jaz naredim? Tako se skregam z njegovo ženo. To je res, če meni kdo prije, pa če mu rečem, da se počuti kot doma, to pomeni, da mi pomi posodo, pa pospravi stanovanje. Se počutil. Ženo pa pustimo na miru. Dobro, Lušno, ajde. Ocene. To pa že treba malo razmisliti. To je že žena poleg, tako da je treba paziti, da se bo še njoj. Zdaj se bo še njoj razjezil, če boš dal premalo. Ne, čuj, glezaj. Veš kaj, tale je čist realna, tako da. Se toliko kregamo ženami, jaz ne vem, ti vidva se kaj kregata, ne, ne? 8, 9, 9, 9, 9, 9, 9. Kaj so prepiri onih stereotipni, školjka dvignjena, pa to ali so kakšni konkretni? Tukaj so bolj prepiri, kar še delaš skupi, pa so pa drugačna mnenja. Ampak mi to vseeno delata, skupaj je malo lažje, sta vseeno malo več skupaj, ker danes se res. To pa je spet tista druga skrajnost, draga, zdaj te pa imam počasi, danes že malo dovolj, pa zvečer vsak na svoj kauč. Na srečo nisva v kakšnem majhnem stanovanju doma, da ima hišo, da lo greva, ima vsak po svoj. To je zlata vredno včasih, my alone time is for their safety. Alja. Si že povedala ocene. Smo dali? Ja, imamo vse? Ja. Odlično, kdo je zmagal? Da bomo videli. Šenvic. Ja, Boštjan, tebe sem spustil. Ajde, da te vidim, kakega imaš. Ja, v bistvu, meni se je ful dopadil en, ko si ga ti prepovedal, pa ga zdaj jaz pač te ne bom, ne? Ja, povej ga. Je bil taki lepi živalski, ne? A ja? Ja, povej ga, ajde. Evo, tega povem za brez ocene. Ne podpiramo krutosti do živali, ampak... Ne, absolutno ne. V vicih pa, povej. Dejmo. Ne bom ga. Če poveš ti onega do konca o orlu, pa onem, ker nisi povejo konca. A ja, nisi povejo, kaj dobiš, če križaš orla pa dihurja? Nisi povejo. Nihče ne ve, samo smrdino neba. Bravo, evo, to ti je bil lep, ja. Te pa imaš še onega drugega, poveva, kaj dobiš, če križaš zajca pa rottweilerja? Ja, verjetno samo rottweilerja. Nič drugega, ni na koncu. Dobro, to je bilo zajca brez ocene. Vsi vemo, da so lastniki krivi, ne psi, tako vzgajaš psa, tako bo, tako da nimamo nič proti rottweilerom. Tudi, če bom rekel, kaj je to, 5 nog ima pa srečno, pitbull z eno nogo, ampak dobro. No, mislim, ker mi smo v redu do živali, ne? Ne, hvala bo, to je edino, kaj je še nepokvaljeno tem pa otroci. Veš tisto, ko je zajček peljal svojo zajklo v cirkus, pa gledata čarovniško predstavo, ne? Pa tak čarovnik vleče zajčki lepo, vem, prije taki lepi beli, veš. Tako pa reče zajkla, je, kak je to lepo, ne. Samo meni še vseeno bolj všeč, tako jih mi dva delama. Samo res, čuj, ne zamisli, ne, da ti on pokaže naenkrat, čakaj malo, kaj ima zdaj tak zajčke delala, ali kaj? Ne, mi dva ima po starem delala. Dobro, Lušno, kaj te toti čarovnik pol mislil? Čakaj, te vem, kaj mislil. Ajmo ocene, da vidimo, koliko si je zaslužil toti, zdaj bomo počasi zmagovalca dobili. Gle, kak je dekolte mi je dala s totim polovrom, čuj. Zelo lepo. No, dejmo, pokažite ocene.
Sedem, devet, Nina, ti vedno devetke, samo možno si dala sedmko. A ne, nisi možno. Šest, sedem in Boštjan se ne ocenjuje. Okay, imamo zmagovalca, ga imaš? Četrti vic je zmagovalni vic, tak da poveš, če ga na koncu daj še enkrat v kamero. O, Jani, bravo, čestitke, čestitke, odlično. Mi pa gremo en predah narediti ta cajt. Gremo. A smo že nazaj? Odlično, kako smo mi hitro nazaj. Svetlana, še imamo kako igrico? Ja, imamo še recitacijo. Ja, recitacija. Vzeli smo dva komada, pa z Google prevajalnikom prevedli v slovenščino in nazaj v angleščino. Vi pa morate jih recitirati. Dva recitirata, dva ugibata in potem obrnemo. Okay. Vse so znani komadi. Do zdaj so še vsi ugotovili. Smo imeli Svetlana, da kdo ni ugotovil? Nismo. Ne, ne. Moramo dati enkrat avse neke na golici, ko so brez besedila, pol pa ugibajte. Kdo bo prvi preizpo... vidim, da to ta tvoja je dober, ne? Prevod z ratov na koncu, Alja, ker se tako lepo smejiš. To pomeni, da bo ta vidva začela, ker je ta očitno odlična. Na pol pol, kar razdeliti na pol pol. Ja, vsak polovičko. Alja, začni, vidva pa probajte uganiti, kjero pesem. Alja, prebira iz Googla v angleščino in z Googla nazaj v slovenščino. Le en dan je ostal, le en dan. Ostalo najamemo, gremo drugam. Danes si krademo, danes smo žival. Premoženja ni več. Od divjakov in krila imamo možgane za letenje v oblake. Zdaj še ne vemo, ne? Sonce spusti v ocean, vulkan viri nad nami. Za nas je ta materinska noč in znanje, da se sanje uresničijo. In dvignemo stroje v nebo nad vse tisti, ki ne vedo, da je zadnji dan. Spimo in zadnji dan, zadnji dan. Zadnji dan se ne zdi noben. Bravo, Nina. Kar glasno povej. Ti? Ja, to. B mašina. Ja. Kaj pa je rešilo z one zadnji refren? Si vedel, prej sem bil zmeden. Le en dan, prej sem bil zmeden. Znaš vse pesmi slovenske, pa tebe težko. Ne? Najdemo tu, če jih prevedemo. Tak, ne? Ja, svaka kaj. Čak, to ste iz slovenščine? Aha, razumem. Z Google prevajalnikom v angleščino in potem tisto angleško besedilo nazaj v slovenščino in pol do... Evo, spet so uganili, če znamo, pa res morali. Zdaj bomo videli še z... Ajde, zdaj pa sta vidva na vrsti, da vemo, če bo ta ona dva uganila, kaj imamo mi. Včeraj me je zbolila ena stvar, zaradi tega sem se počutil bolj kot ugriz komar. Prav, ko me skrbiš in pečeš, dvignite, dvignite, praskajte. Nobena želitev me ne pozdravi. Zdaj na zebe s hladnimi obkladki oteklina, da vsaj malo zaspimo. Bom vprašal to dekle, kaj je, če ve, če mi srce zažiga. Ste zakaj? Kakšna stvar? Za eno stvar? Zakaj? Toda za to bi bila jaz mama tvojega komarja. Mislim. Kaj misliš? Da bi... Kaj bi rad, da naredim jaz? Da si lahko polovico mojega življenja popil mojo kri. Komar, kaj smo naredili z boja komarčka s čukom, ne? Ampak to je super recitirali. Samo, glih smo hod to reči, ko daš moža pa ženo, kak si znata najkrat stravke dopolnjevati, pa lepo, brez vsake, super sta bila vidva to, ker imela sta točno 4 sekunde, da se pripravita. Kak vam je ratala ta usklajenost, to sem prvič videl. Prelahak komad. Sam se eno je bilo treba, nobenemu ni skočil besedo. Troček poje, to je težje. Počasi boš moj, zbiraš bolj težke komade. Ne, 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 pa naslednjo obljubim, da zberemo bolj težke komade. Daj, v predahu bomo našli nekaj, je tak? Ja, ajde, en predah. Ti mi kar povej, koliko še imamo. Ti je povedla Monika. Ja, jaz mislim, da lahko zdaj on pove svoj zmagovalni vid v kamero. Kaj, že toliko ura, kaj nemamo še ene igrce? Že? Smo že toliko dali skozi? Mislim, da bi težko šla skozi. To pomeni sicer, da so bili zabavni gostje, ne? Da je tako hitro minilo, ampak dajmo še eno, ne? Daj ne dva vprašanja, še lahko damo, ajde. Lahko. Imamo četrto igrco, to bo morala, zdaj bo še morala bombončke prinesti. Ja, ja. Razloži jim. Imate vprašanja in če nočete odgovarjati na vprašanje, morate pa pojesti bombončke. Bombončki sva niso vsi sladki, eni imajo okus po tem, eni imajo okus po onem. Grde face so že delali, tako da, kdo bi rad prvi si izbral vprašanje oziroma številko vprašanja? Jaz bi šla s te strani. Dobro, kako ti rečeš, tak bo. Izber je od 1 do 4. Od 1 do 4, Ani. 3. S katero telesno značilnostjo ti največkrat
tebe največkrat pohvalijo in pa reče tebi, da je seksi. Kaj na tebi je najbolj seksi in zakaj? Boš odgovarjal ali boš pojedel bombonče? Ne, lahko pa znači ni. No, povej. Ja, pa mora biti nekaj. Nekaj je. Če ne, pa popa bombonček. Vsi so prepričani, da imam botoks narejene usnice. Nimaš? Ker imaš nekaj ne, takele ne, polne, ne, one, ne, jaz imam ja, 15 let že uporabljam botoks, kaj niste videli. A, dobro, torej usnice, to ženske ne omenjajo, ne? Ženske vedno zadnico pri moških omenjate ponavadi, ne? Kaj je najbolj seksi na moških? Alja, trebuh. Jaz ponavadi gledam roke. Roke, ne? Ampak kake morajo biti, one venaste, ko imam vsaka vena svojo veno, ali... Da ima urejene. Aha, no, nohti pa to torej, ne? Ja. Si postrigo, kak fajn. Lepo. Alja, je to to? Roke? Učke, učke. Učke, super. Viš, jaz imam očala, zato noben ne bi moj hop nikoli, pa sem nazvem za mene. To je to. Zdaj vse vemo, očal ne rajimo. Ja, super, evo, bombončka ni rabo. Ni rabo. Da ne bomo v eni družini, gremo zdaj na žensko in v drugo družino. Alja. Dve. Kdo ti je najbolj simpatičen od slovenske estrade? In kdo ti je najbolj nesimpatičen? Si pozabila, da? Dale... Hočem biti, kdo najbolj simpatičen najprej. No, ker je v dveh delih vprašanje. Simpatičen, pa vprašali temo tudi, kdo ti je najbolj nesimpatičen. Tako da se odloči, če ješ bombon ali boš odgovarjala. Zdaj še lahko zbiraš. Pa kaj pa vem? Ti se reči, da se bude seksi, ne? Lahko še vedno bombonček poješ? Ne. Noteš, ne? Teba mi povem ga simpatičnega, ker jaz vem. Inate poznam. Zdaj... Fontine. Oni ti neko malo dajo tam, nekaj zdaj se je začela, si še nihče ne vezan, jo, ampak počasi bodo živeli. Imamo kakega? Ajde, enemu se prilizni, ker vem, da boš, zdaj boš na televiziji pa povsod. Ja, enega smo že imeli vodaj, ja. No, pol pa povej. Kjer je bil to? Tozon. Tozon? Mm. On je simpatičen, to so ful simpatičen, ja. Ah, hvala Bogu, da se vem nekaj. Kdo pa ti najbolj nesimpatičen? To pa bo bombonček. Veš, kak je zdaj to? Najbolj nesimpatičen ti je tisti, ko ga še mogoče ne poznaš, ne? Sigurno ga ne poznaš, ja. Zato ker zadnje, če meni je bil Murko ne? Nesimpatičen, pa je v to dajo prišel, pa sem vedel, da je super det. Tako dobar da, je, odličen. Da me Murko. V živo, super, zdaj si se malo čudno no, pogledal, verjetno se poznata. Kaj sta imela, pustimo. Isto se mi je zdelo za... Ko ste ga imeli v zvezdah, ne? Ja. Za Mikiče, ampak pol, ko ga to spoznaš, se čuja, je ful. To se tudi čuja, več ljudi čuda, je ta ded v bistvu ve, zakaj to dela, ne? Ja, ampak veš, ono, ko ga vidiš na televiziji, pa daj, a lahko, ampak le, ko sem ga pa spoznala, je pa taka samo duša to pomeni, odčuva, da je svojo blagovno znamko priteral do popolnosti, da mu ljudje verjamejo, ne? Ja. Hvala Bogu, gremo pa je, da naprej. Ni taki, ne? Ja, ja, dva vprašanja še imamo. Odlično, Alja, nisi rabila. Nina, kaj mi še ostane? Ena ali... Štiri. Štiri, ja. Jaz bom kar ena. Ena. Ajde, kaj je bilo prvo? Je bilo ziher najbolj hudo. Si kdaj lagala partnerju, samo da bi izogibala seksu? Si kdaj imela izgovor glavo bolj, ko v bistvu nisi rabila nalgesina? Ni torej tega. Se zdaj moži pa žene se zmenite. Ne pusti me na miro. Ne bi si izmišljevala, zakaj samo nam me pusti na miro. Ne, tu je pa ta tema, ki se ne bi zlagala. Pošteno, odlično. Kar velik libido. Dobro, vredo. Hvala Bogu, ker moje imajo non-stop neke izgovore. Če pa zdaj že dolgo nobeno imela, da me ne nijam. Če imel kako, brez izgovorov. Take multitaskerke ste, pa ne znate seksat, pa da bi razglavo sam zadnjo, ne? Okay. To nisem multitaskerke, povej. Gremo na srednje vprašanje. Med vsemi ljudmi v te sobi, s kom bi šel na zmenek? A, Zdaj boš moral eno zbrat ali pa bombon pojesti, dvema so jih zameral. Kaj samo z eno? Dobro, Nino moj zločini, zato ker je poročena. No, lahko na zmenek, to še ne pomeni, da... To pa je res. Zmenek je lahko, da bi z njo debatiral o stvarih. Veš kaj? Dobro, jaz sicer ne vabim na zmenek za to, ampak imaš pa popolnoma prav, ker danes raje se prej pogovarjate eno leto, ko pa bedarije prehitro, tak da. Veš kak je to, Tine, ne? Zdaj, vprašanje je tako, da... Vedno se zameriš nekomu, ne? Se lahko zameriš, ali pa bilo kakve neke stvari, take govoriš. Kaj mora vrečko samo za tebe odpreti zdaj? Ne, veš kaj je, ker ne. Jaz bi najrajši pojedel bombonček, ampak je pa stvar, da jaz sem bil zdaj 3 mesece lačen, da so me na plakat spravili, ne bom zdaj bombona jedel. Jaz ti jim povedal. Pa žena te čaka odzade, tako pa, da ne, ona mi že maha, kaj moram povedati. A to pa druga, ona, taj, ajde da čujemo, samo Kira. Samo zdaj, če je že tak, ne, v tem studiu. Ja? Pa kaj te jaz bom Svetlano, kaj te zdaj? Dobro, v redu, zato ker ste najdlje se tam v maski, ne, menila, ne, drugi so kasneje prišli. Normalno. Svetlana, lepo te je našo, super, svaka čast. Zdaj pa je čas za zadnji zmagovalni vic.
Jani, ti si zmagovalec. Kamero, ena. Kamero. Ja. Kaj pa, če jaz kakšno pesnico zapojem? Vidite sem, kaj imate. Tinete imamo ravno tukaj. Se spomnil na pesem, ki jo izvaja en drug band, ki upeva mene. No, dej, in to mi je dobro. Odlično. Te pa jo prosim, kjero kamer? Drinkersi so in to sem pred kratkim šele sliče. Samo mora biti slabi komar. Ja, lahko, lahko. To ne more biti slabi komar. Torej, za konec, Jani zapisnijo o sebi od Drinkers. To tako se premika, gled, tako sem pa tja. Je pa rekla tam, kjero. To ta, ja. Tinerine, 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 a nobena vune da. Hočeš pilo, hočeš pilco, hoče pavca, tudi on mu ne da. To je bilo boljše ko vic na koncu. Čakaj, malo pavec mi bo dal, to vam povem. Pred bo konc te odaje. No, to ne, zato ker je odaje konec, ne. Sej, super se mejte, jaz bom probal Janija ta čas, da mi da. Če mi bo dal, bo žena povedala na koncu, kaj bo si o tem misli, ampak... Fajn se bomo imeli še vseeno, vi pa se tudi imejte. Čau, čau!